imamo zelo zanimive programe za razvoj podjetij. Ravnanje s konflikti. Če smo samo tako sedimo in pogovarjamo, vsi smo tako inteligentni, pa pošteni, pa vse je v redu. Kdaj pa se zgodi, da sploh pride do kakega konflikta, da nismo več tako inteligentni in včasih tudi mogoče arogantni in bolj egoistični? Kako misliš, zakaj to sploh se zgodi tako? Ja, v bistvu do konflikta ponavadi, prvič, da to povem, kdaj sploh govorimo o konfliktu. Do konflikta ponavadi pride med povezanimi ljudmi. Se pravi, z nekom, recimo, če nekoga v trgovini srečate, pa kakšno čudno besedo reče, pa vi nazaj, to še ni konflikt, ker niste čisto nič odvisni od njega, pa niti on od vas. Tako da prvič je to, definicija konflikta med povezanimi ljudmi, ki med sabo sodelujejo, recimo na delovnem mestu je veliko takih situacij, v družinskem okolju in tako naprej. In logično je, konflikti so in bodo od nekdaj, zato ker je v bistvu na nek način gre za drugačne potrebe ljudi, drugačne interese ljudi, drugačno razumevanje, drugačne percepcije in zaradi tega ponavadi pride do konfliktov. Jaz najprej na konflikt gledam kot na priložnost za izboljšanje, bilo česa, izboljšanje kakovosti dela, izboljšanje odnosov zlasti in tako naprej. Vendarle pa je tukaj potrebno, da pravilno znamo z njim ravnati. Zdaj, jaz bom mogoče Slovence malo bolj poznam, bolj kot jaz, sigurno. Tako da dejansko smo zelo stereotipno vzgojeni, da je konflikt nekaj slabega, da konflikt se ne sme zgoditi. In potem, ker smo tako vzgojeni, se mu izogibamo in zbežimo iz konflikta. Ampak to je pravzaprav vsa bolečina, ki jo imamo tukaj. V bistvu, če mi zbežimo iz konflikta, ne pomeni, da je konflikt rešen. Konflikt tli nekje na neki drugi, nezavedni ravni. In taki konflikti so najbolj nevarni, zato ker potem povzročajo zamere, povzročajo v bistvu to, da nekoga več ne maramo, z njim kavo več, ne počutim se dobro ob njem in tako naprej. Tako da to je treba najprej konflikt prepoznati in potem ga čim prej nasloviti, tako ali drugače rešiti, z njim opraviti, tako rekoč. In v bistvu, se pravi, mi imamo ponovadi, govorimo o konfliktih, da imamo 5 nekih stilov reševanja konfliktov, ki se jih pa naučimo že zelo zgodaj v življenju. Prvo lekcijo verjetno dobimo še kot otrok. Kričimo, pa nekaj dobimo, recimo. Potem to naš stil. Bomo pa kričali, da bomo dobili tisto, kar želimo. Eni jokajo, pa dobijo to, kar želijo. V bistvu fina pa je, da v bistvu nas že v zgodnjem otroštvu, da imamo to priložnost, da ne da skrivajo pred nami konflikte, da povejo konflikti svojim bodom, ampak da nas naučijo tudi ravnati z njimi. In fino je, da znamo, v bistvu pride do te strategije, jaz zmagam, ti zmagaš. Win-win. Tako, win-win. Vendarle ne pa to v bistvu za zrele ljudi, tako bomo rekli. In ta v bistvu poseganje po tem stilu je pogojeno z možnostjo učenja, kako hitro se človek uči. Še prepogosto tudi za moj okus sklepamo kompromise, to je razlika, kompromis je začasna prekinitev ognja, tako rekoč, to pomeni. In potem se kasneje vračamo in skušamo najti rešitev, ki bo za obe strani dobra, ampak to ni kompromis. Se pravi, obe strani morate v tem dobiti neko korist. In velikokrat do tega res pride, zato ker vzrok, glavni vzrok za konflikte niso različni cilji, ampak so različne percepcije situacije. Torej vidik. Vidik, se pravi percepcija, jaz vidim situacijo tako, jaz vidim tako. In ko se več pogovarjamo o tem skupnih ciljih, potem zlahka tudi lahko rešimo konflikt. Tako da je pa to zelo zanimivo, ker v bistvu, a veste, zakoni propadajo zaradi nerešenih konfliktov, podjetja zmanjšujejo učinkovitost, celo lahko propadajo. In v bistvu v poslovni literaturi imamo za to izraz v bistvu konfliktni dolg. Kaj je konfliktni dolg? Konfliktni dolg je pravzaprav vsota vseh nerešenih problemov, ki bi jih konflikt naplavil, če ne bi z njega zbežali in bi zahtevali reševanje. In dlje ko bežimo, bolj poglabljamo ta konfliktni dolg. Konflikt se mora razrešiti, tako ali drugače. In na osebni ravni pa to še zlasti pomembno, zato ker če v bistvu mi z nekim nerazrešenim konfliktom hodimo po svetu, to zelo vpliva na naše psihično zdravje. In lahko marsikaj povzroči in potem brskamo, kaj je narobe, pa niti ne vemo. In pa smo res že zreli lahko celo za psihoterapevta, če tega ne odkrijemo pravočasno. Tako da mislim, da je usposabljanje na tem področju nujno potrebno, zlasti v kulturah, ker to izogibanje konfliktom
nekako ne, že kar v genih ne, ljudi. Ne, tako da prej, ko kar iščemo, bolje se bomo mi počutili in vsi okrog nas. Vsi programi, no, dejansko, ki jih izvajamo, temeljijo na teoriji le toliko za razumevanje prakse, potem pa dejansko gremo v simulacije, ne, v bistvu raznih konfliktnih situacij, postavljamo posameznika in kako bi ga sedaj reševal. Ne. Na ta način delamo. Tudi v tem programu je še ta značilnost, da v bistvu pomagamo posamezniku tudi prepoznati, kakšen je njegov prevladujoč stil ravnanja s konflikti. Tukaj uporabljamo v bistvu pač določen preizkušen vprašalnik, ker posameznik potem dobi v bistvu tudi povratno informacijo, da vidi, kje je. To ne pomeni seveda, ne, da zdaj ne more od drugega iti, pa da vidi, kje mora še kaj narediti, zato da bo mogoče lažje prišel do te win-win strategije oziroma stila reševanja.